Lepo pozdravljeni. Vlada Republike Slovenije se na današnji redni seji seznanila z informacijo glede razlogov za razvezo menjalne pogodbe, ki je bila sklenjena 9. marca 2010. Ugotovila je, da je skladno s tretjim odstavkom 105. člena obligacijskega zakonika menjalna predpogodba z dne 9.3.2010 razvezana. Vlada je tudi sklenila, da mora o sklepu Vlade Republike Slovenije nasprotno stranko obvestiti Ministrstvo za zdravje. Kot vam je znano oziroma sem uvodoma poudaril, gre za predpogodbo, ki je bila sklenjena 9. marca 2010. Gre za menjavo med tako imenovanimi Dunajskimi kristali in stavbo na IVZ-ju. V tej predpogodbi so bili v 3. členu določeni 4 pogoji, ki jih mora nasprotna stran izpolniti. Obvestil sem vas, da smo na vladi podprli moj predlog, da se imenuje komisija. V skladu s poročilom komisije sem 10. februarja pozval Mabro, naj mi posreduje podatke o tem, ali so izpolnjeni pogoji. No, iz zajetne dokumentacije, ki smo jo dobili, smo ugotovili, da niste izpolnjeni 2 pogoja, sicer da nepremičnina nima uporabnega dovoljenja za končno uporabo stolpičev in da so na nepremičnini vpisani pravice tretjih oseb. Skratka, po poročitvi dokumentacije je vlada se seznanila in zaradi neizpolnitev obveznosti strani Mabre je skladno s 3. odstavkom 105. člena obligacijskega zakonika menjalna predpogodba z dne 9.3.2010 po današnjem sklepu Vlade Republike Slovenije razvezana. V redu, kratko in jedrnato, prosim vprašanje, Gregor. Ja. Gregor Drnovšek, TV Slovenija. Zdaj, jaz sem se včeraj pogovarjal z gospod Zekićevo, pa je rekla, da v bistvu so oni vsem pogojem vašim oziroma zahtevam nekako, da so jih izpolnili, tako glede prepisa lastništva, skratka vse je bilo odvisno od tega, da bi dobili vse te pogoje izpolnjene takrat, ko bi podpisali to menjalno pogodbo. To me zanima, kakšen je komentar, pa je, da je tudi NKBM v bistvu dala to neko, kako se reče, izbrisno dovoljenje. Zelo preprosto. V predpogodbi je bil datum sklenitve in izpolnitve pogojev 31. oktober, ta je bil za aneksom 1 premaknjen na 31. avgust, za aneksom 1 premaknjen na 31. oktober. Strokovnjaki in pa sodelavci na ministrstvu so ugotovili, da v dopisu, ki ga je Mabra posredovala, ni izpolnjenih pogojev. Kakšno vprašanje še na to temo? Marjan Veškega, Radio Slovenija. Mogoče veste iz tega, do česar se zdaj prišli, kdo je v bistvu lastnik Mabre? Vemo lichtensteinski nabiralnik, ampak če so oni, kot prav, izpolnili tiste zahteve bank, če nimajo razen običajnih, recimo meni so rekli, da razen običajnih zadev, ki veljajo v teh nepremičninskih poslih, nimajo drugih obveznosti. Konkretno na vaše vprašanje, kdo je lastnik, je odgovor, ne vem. Ok, ja, Gregor, še. Kaj pa zdaj to pomeni za samo usodo IVZ? V bistvu vemo, da je prostorska stiska na tej lokaciji pač res velika. Kaj to zdaj pomeni za samo IVZ oziroma inštitucije, ki tam delujejo oziroma na 5 lokacijah še zraven? Torej, glede na današnji sklep, vam lahko zatrdim, da v naslednjih dneh ne bo prišlo do selitve. Je pa to dodaten problem, ki ga bomo morali reševati v tem mandatu. Nam je pa dovoljeno, da glede na obilne naloge, predvsem pa z nalogami o nadgradnji sistema, so to zelo korektno upravljali moji sodelavci. Ampak glede na to, da v bistvu se je že ta selitev pripravljala od marca prejšnje leto, neki stroškov je vendarle bilo, oziroma kar veliki stroški verjetno glede projektiranja in vsega tega. Imate kakšno oceno, kako se je zdaj ta neselitev stala? To bomo proučili, moram pa slediti sklepom vlade. Hvala, Hvala, minister. Nasvidenje. Hvala.